Lepo pozdravljeni, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci. Zakorakali smo v praznični december, to pa je tudi čas, ko delamo osebne življenjske inventure, pa tudi čas praznovanja in veselja. No in tudi današnja oddaja je praznično obarvana, a več o tem v jezikovnem namigu. No, v današnjem jezikovnem namigu bomo pogledali, kaj vse se skriva za besedo, za pojmom voščilnica. Verjetno se strinjate z mano, da je začetek decembra že pravi čas za to, da začnete razmišljati o tem, komu boste pisali in kaj dobrega mu boste zaželeli, voščili in seveda tudi v kakšni obliki, na kakšni voščilnici bo to napisano. Zato poglejmo nekaj jezikovnih pravil, pa tudi namigov, da bo ta naša voščilnica izgledala seveda čim lepše in tudi pravilno. Voščilnica je namreč svojevrstno in dragoceno darilo. No, tale voščilnica, ki jo zdaj le vidite na vaših zaslonih, je izjemno pogosta. Seveda sem zdaj osredinjena na to, kar je zapisano, ne na ostalo, ne na podlago, ampak na to vesel Božič in srečno novo leto. Izjemno pogosto najdemo takšne voščilnice v različnih trgovinah in se kar hitro zadovoljimo, kupimo takšno voščilnico, ampak tukaj sta kar dve napaki. Poglejte, samo nekaj besed, pa dve napaki in zato si bomo danes pogledali, kako je pravzaprav s pisanjem praznikov v slovenskem jeziku. Kaj pravi slovenski pravopis o tem, kaj pišemo z malo in kaj z veliko začetnico. Pogledali pa bomo tudi, kaj pravi o tej povezavi, božični, novoletni prazniki, vrstnem redu in kako to lahko zapišemo tudi drugače. Prazniki spadajo v skupino stvarnih občnih imen. In to pomeni, da pišemo prav vse z malo začetnico. Razen izjem. V slovenščini je pač tako, da je vedno neko pravilo, potem pa dodajamo neke izjeme, kjer morda ni logičnosti, pa vendarle si jih moramo zapomniti. Skratka, v slovenščini pišemo z malo začetnico praznike, ki izhajajo tudi iz imena, recimo Silvestrovo. Izhaja iz besede, iz osebnega imena Silvester, pa se piše z malo. Pogosto boste to videli zapisano narobe. Pred leti se spomnim, ko je bila ena velika reklama na teh tako imenovanih jumbo plakatih, to in to vam podarimo za Valentinovo. Torej tudi izraz praznika Valentinovo izhaja iz osebnega imena, torej Valentin, pa vendarle se piše kot praznik z malo začetnico, Valentinovo. Po istem principu še drugi prazniki, ki izhajajo iz imen, recimo Jožefovo, Gregorjevo, prav tako tudi drugi prazniki, recimo praznujemo dan Evrope. Novembra smo praznovali dan spomina na mrtve. Potem konec oktobra je bil dan varčevanja. Torej, če se začenja ta praznik z besedo dan, to pišemo z malo začetnico. Če je praznik sestavljen iz več besed, potem prvo vedno pišemo z malo začetnico in ostale z veliko samo, če so same po sebi lastno ime. Tak primer je prav ta, ki sem ga tudi omenila, recimo Dan Evrope. Tudi pri nas v Sloveniji praznujemo Dan Evrope. In torej, če se ne začne poved s to besedo, potem pišemo ta dan z malo začetnico in ker, kot sem rekla, je beseda Evropa sama po sebi lastno ime, jo seveda zapišemo z veliko. Medtem ko dan varčevanja, torej vse z malo začetnico, varčevanja, takole. No in po istem principu tudi kot praznik, torej Božič in tudi novo leto. Torej, še enkrat ponavljam, oba praznika pišemo z malo začetnico, zato tista naša voščilnica, ki smo jo videli na zaslonu malo prej,
skriva v sebi dve napaki, tako Božič kot na novo leto ste videli, da je bilo zapisano z veliko začetnico, kar je narobe. Se pravi, če bi napisali takole klasično sporočilo, klasično voščilo, bi zapisali vesel Božič in srečno novo leto, vse z malo. Izjema pri praznikih pa so tisti prazniki, ki izhajajo iz priimka. V našem primeru, torej v slovenskem prostoru, je to samo Prešernov dan. Tako, 8. februarja praznujemo Prešernov dan in ker je to izpeljano iz priimka, pišemo Prešernov z veliko začetnico in pa še ena takole, Prešernov dan in v to kategorijo izjem, torej velike začetnice, spada tudi praznik, ki ga poznamo v cerkvenem okolju, to je Marijino vnebovzetje. Marijino vnebovzetje tudi z veliko začetnico, ostale smo rekli, ki izhajajo iz imena oziroma prvotno pomenijo osebno ime, pa jih pišemo z malo začetnico. No in še druga past, ki je tudi pogosta na voščilnicah, pogosto zapisano na robe. Poglejmo vse tri primere. Recimo, mirne božično-novoletne praznike vam ti želim. Pisano božično, presledek novoletne. Drugi primer, mirne novoletno-božične praznike ti želim. Tudi tu presledek s tem, da je vrstni red obraten. In pa tretji primer, mirne božično-novoletne praznike vam želim. V tem primeru, kot vidite, ta kratka črtica vmes, ki ponazarja vezaj. No in potem, če pogledamo spodaj, pravilno bi bilo, gre za enakovredno oba praznika. Želim vam miren Božič, smo prej rekli, in tudi novo leto, oziroma božične praznike in tudi novoletne praznike. Torej, vmes imamo ta veznik in. Gre za enakovrednost, gre za tako imenovano priredje, zato je kateri primer pravilen? Tretji, torej božično-novoletne praznike. Torej, ne moremo pisati takole s presledkom, ne moremo oziroma ne smemo pisati obratno novoletno-božične, kajti prav je, da pišemo v nekem časovnem zaporedju in ker je Božič prej kot novo leto, seveda tudi to ni prav. Tretji primer pišemo z vezajem mimo grede. Vezaj je ta krajša črtica in še nekaj je pomembno, če to tipkate, če pišete recimo na računalniku, to je oboje stični vezaj, torej ne naredite presledkov vmes, božično presledek, pa črtica, pa presledek, ampak vse pisano skupaj, stika se na obeh straneh tale vezaj in če ste kdaj v dilemi, kako pisati oziroma kdaj lahko vmes date ta vezaj, pomislite, ali bi lahko na mesto vezaja dali veznik in. Torej, želim vam mirne božične in novoletne praznike. In kadar gre za enakovredno, za enak pomen, torej vezaj je enako in, vezniku in, potem je to takole pravilno. No, seveda pa ne morem mimo izvirnosti, tista uvodna voščilnica je seveda najbolj pogosta, najbolj enostavno. In kadar pišemo množici ljudi, ko gre za neke poslovne odnose v poslovnem svetu, verjamem, da je tega možnosti, tega igračkanja in te osebne note veliko manj, kadar pa pišemo neformalno, pišemo ljudem, ki so nam še posebej blizu, je prav, da se potrudimo, da res napišemo takšno voščilnico, ki bo osebna in hkrati tudi posebna. No, včasih se sprašujemo, ali je pri pisanju voščilnic nagovor sploh potreben. Takole bom rekla, ni obvezen, vendar kadar pišete naslovniku, ki vam je še posebej blizu, spet to ne velja za neke stroge poslovne odnose, ampak bolj osebne, potem je lepo, da napišete tudi nagovor, kajti s tem hkrati naslovniku sporočate, da je ta želja, to voščilo, kar pišete, namenjeno prav njemu osebno in da niste na 20, 30, 50 voščilnic napisali popolnoma enako. In v tem primeru, kadar pišete torej nekomu, s komer ste si v bližnjem družbenem odnosu, potem je temu primeren seveda lahko tudi nagovor. Recimo, draga moja mama,
spoštovani moj prijatelj Janez, če je že malo manj bližnji odnos. Ali pa moj sonček, cenjeni prijatelj ta in ta in tako naprej. Tukaj si seveda lahko privoščite to osebnost in pa seveda tudi svobodo, predvsem pa pazite, da se ne ponavljate, da če ste napisali v tem ljubkem nagovoru, moj ljubi, moj dragi, moj cenjeni, da ne boste ponovili spodaj tega korena in spet napisali recimo s spoštovanjem ali pa moja, pa potem spodaj tvoj, ampak da bo tudi slogovno to bolj čisto in razgibano. Kako pa je s podpisom? Se vam je že kdaj zgodilo, da ste prijeli voščilnico, zelo lepa je bila, morda se je sporočevalec tako zelo potrudil, da jo je celo naredil sam, potem pa ste notri našli pa v papir vtaknjen, pa lepo vse natipkano in je delovalo potem že veliko bolj neosebno. Ali pa še več, še ena stopnja naprej, da je bil tudi podpis sporočevalca, torej tega, ki vam je pisal, samo natipkan, ni pa bilo lastnoročnega podpisa. No, ampak tudi, če že napišete lastnoročni podpis, kar je seveda zelo, zelo zaželjeno, potem to naj ne bo faksimile, ne, čeprav seveda v nekem poslovnem okolju vem, da je to nemogoče, ko pošiljate recimo poslovne sekretarke, tajnice, voščilnice v imenu direktorja na 500, morda celo več naslovov, ampak jaz zdaj govorim o tem bolj osebnem, privatnem okolju, takrat se le podpišite lastnoročno, pri tem pa je izjemno pomembno, kajti ničesar niste naredili, če se niste podpisali tako razločno, da bo naslovnik znal prebrati, razbrati, kdo mu je pravzaprav pisal. Verjetno ste kdaj že prijeli, kot sem rekla, takšno voščilnico, da vas je navdušila tako z vsebino kot tudi z obliko, a kaj, poglej ga zlomka, ko niste mogli prebrati, kdo vam pravzaprav vošči vse to, potem pa se mu niti ne morete zahvaliti, morda vas kdaj v pogovoru vpraša, a si prijel mojo voščilnico, pa niti ne veš, katera je bila njegova. No in ko se podpisujete, se potrudite, da boste podpis res napisali zelo razločno in pa po možnosti z modrim nalivnim peresom. Dobro, ravno pri voščilnicah ta izjema velja, da je lahko vse skupaj tudi malo bolj izven teh jezikovnih buntonskih pravil, da če že vse pišete recimo zlatim ali srebrnim pisalom, potem je lahko tudi podpis ta ni pa nujno. Predvsem pa naj bo to zelo razločno. No, tukaj imamo nekaj takšnih primerov, te, ki sem jih že omenila, torej rekla sem, odvisen je tako nagovor, kot tudi podpis od tega razmerja med sporočevalcem in naslovnikom. Torej, prvi je zelo oseben, tvoj Janez, Jana Novak že ne izraža neke osebne note, srčno tvoja Maja seveda še kako. No, tale spodaj desno pa je seveda zelo poslovn, torej Jana Novak, direktorica podjetja Sonček DOO, torej gre za nek poslovni odnos in prav je, da bo ta naslovnik točno vedel, kdo je ta oseba, ki piše in tudi kakšno funkcijo ima v podjetju, iz katerega piše in v tem primeru bi se ta Jana Novak podpisala zgoraj, torej nad imenom in priimkom. Kdaj sploh pošljemo voščilnice? Saj pravim, zdaj smo na začetku decembra, ampak če imate veliko prijateljev, znancev, ki jim želite letos pisati še več, če se želite še posebej potruditi, sami izdelati morda voščilnice in potem tudi z vsakim biti v stiku tudi prek voščilnice na ta način, da dejansko v to željo zajamete nekaj, kar je blizu njemu, morda nekaj, kar povežete z njegovim življenjskim motom, z njegovim hobijem, potem bo zdaj že kar pravi čas, da začnete razmišljati o tem, kaj, komu in kako boste pisali. In kdaj oddate te voščilnice, zdaj neko okvirno pravilo glede na izkušnje, torej iz prakse velja, da v notranjem prometu naj bo to kar tam približno do 10 dni pred praznikom in pa v zunanjem, torej mednarodnem prometu seveda veliko prej, do 3 tedne oziroma do 21 dni prej. Predvsem pa je seveda pomembno, da ne pozabite potem teh voščilnic v kakšnem predalu, v torbi, v avtomobilu, ampak da jih tudi seveda dejansko oddate v nabiralnik oziroma na pošto.
Samo še nekaj o naslovnikih. Tudi to je treba zelo dobro pregledati, preveriti. Verjamem, da imate sezname od lanskega, torej od preteklega leta, pa vendar, če jih niste sproti teh naslovov ažurirali, popravljali, spreminjali, je zdaj le na začetku decembra pravi čas, da to storite. Morda se je kdo preselil, morda je kdo spremenil ime, morda spremenil samo priimek, morda tudi oboje, danes je pač vse mogoče. In res bodite zelo pozorni, kajti verjetno je vaša želja kot sporočevalca, da voščilnica dejansko pride v roke temu, komor pišete, zato se potrudite tudi pri tem, da napišete pravilno ime, priimek in tudi naslov tega naslovnika, komor voščilnico pošiljate. Takole, prinesla sem danes s seboj tudi nekaj primerov, nekaj voščilnic, pa jih bomo pogledali. Recimo tale, ki je na videz zelo prisrčna, majhna voščilnica, vendar že v prvi oddaji smo povedali, da je slovenski jezik popolnoma enakovreden vsem ostalim Evropski uniji že od 1. maja leta 2004, zato vse lepo in prav, ampak voščilnica samo takole z Merry Christmas, pa potem recimo še podpisom sporočevalca v slovenskem jezikovnem prostoru ni dovolj oziroma ni prav, da jo pošljete na ta način. Če že bi pošiljali takšno dopisnico oziroma voščilnico, potem le dopišite še kakšno željo v slovenskem jeziku. Seveda za mednarodni promet pa povsem ustrezna. Potem je tule še ena voščilnica, ki je, ima zelo veliko vrednost za to, ker jo je naredil otrok. Tudi takšne imamo seveda zelo radi, ko nam jih pošiljajo tisti, s katerimi smo zelo povezani, ali jih morda naredijo naši otroci v vrtcu, v šoli. Kot vidite, zelo izvirna smrečica, na katero so nalepljeni gumbki in potem seveda zelo poprvo prvošolsko tudi takole voščilo. In verjamem, da vsak, ki prejme takšno voščilnico, da jo bo shranil zavedno, da ima res izjemno, izjemno vrednost. No, tule je še en primer voščilnice, ki ima pa tudi praktično vrednost. To je lep akvarel in sicer Tihožitje, ki je katera avtorica je priznana slikarka Jožica Škof in takšne vrste voščilnice bi lahko bile hkrati tudi potem kasneje neke vrste slika, kajti lahko bi to celo dali v lep okvir in jo imeli kasneje tudi na steni. Torej, znotraj pa prostor za pisanje, morda pri tem omenim še nekaj, česar prej nisem povedala, kako je žigosanjem, seveda v privatnem zasebnem življenju ničesar ne žigosamo kot fizične osebe, ampak če poslušate zdaj tudi tisti, ki se ukvarjate s pisanjem voščilnic v svojem poslovnem okolju, potem resen namig. Nikar voščilnic ne žigosajte, kajti voščilnic pa tudi vljudnostnih vabil nikoli ne žigosamo. No in tu imam še en primer, malo večje, pa tudi zelo uporabne, torej ne samo lepe, ampak tako kot sem rekla tudi prej, tudi zato voščilnico velja, da ima tudi praktično vrednost. Še ena izjemno lepa slika umetnika Sama Kralja, ki se je odločil na ta način recimo eno leto napisati voščilnice, notri dal pravo sliko, napisal še spodaj in to sliko se zdaj lahko odlepi in se jo uokviri ter obesi na steno. Torej, človeška domišljija res ne pozna meja, bodite izvirni, bodite unikatni, bodite edinstveni in verjamem, da bodo vaše voščilnice pobožale dušo tistih, komor jo boste napisali. Tokrat bomo pogledali izvor oziroma razlago dveh zanimivih besed. Za prvo besedo, to je makadam, nam je dal namig že zadnjič
naš Sebastian, pa poglejmo zdaj natančneje, odkot pravzaprav makadam. Danes ga sicer marsikje ni več, marsikje pa smo jezni, ker je, čeprav tam ne bi smel biti. No, v 20. stoletju je zelo aktualen še, makadamski tudi, torej izpeljanka, prevzeto iz sodobnih evropskih jezikov, nemško makadam, tudi francosko makadam, angleško makadam. Beseda pa je nastala iz priimka škotskega strokovnjaka za ceste, to je bil John Loudon McAdam, ki je prvi gradil makadamske ceste. Takole in še eno besedo oziroma besedno zvezo, tudi ta se kar pogosto uporablja v govorjeni in tudi pisani obliki. V 18. stoletju, torej starinski izraz tudi Adamov krhelj, čeprav veliko manj pogosta, francosko pom d'Adam oziroma angleško Adam's apple, današnji izraz Adamovo jabolko pa se pojavi v 15. stoletju na romanskem področju in je dobesedni prevod iz arabščine, kjer je v starinski medicinski tehnologiji to bil izraz za Adamovo jabolko, enak izrazu za granatno jabolko. Na to se je v krščanskem svetu navezala legenda, po kateri se je Adamu, ko je v raju jedel prepovedano verjetno granatno jabolko, delček zataknil v grlu in tam tudi obstal, zato še danes takšna oblika menda grla, torej s tem vidnim Adamovim jabolkom pri moških. No in kot vidite, tule sem to zapisala z malo začetnico, kar je povsem pravilno, čeprav boste lahko kje zasledili tudi zapis z veliko začetnico, kadar gre torej za duhovno, intelektualno lastnino, kot so tovrstni izrazi, Adamovo jabolko, Ahilova peta, Ahilova tetiva, pa morda tudi Pitagorov izrek in tako naprej. Omov zakon lahko to pišemo z malo ali z veliko začetnico, s tem, da pogosteje v sodobnem jeziku to pišemo z malo začetnico. Ajde, folk, gremo! Hej! Vriskav! Ful si bila dobra, mega, thanks! Ful si ti bila the best. Hvala! Mladi uporabljamo besedo folk za slovensko besedo ljudje. Besedo mega pa velikokrat namesti besedo super, večina v pogovoru. The best največkrat rečemo, če smo zelo veseli in če si bil zelo dober ali pa si nam bil zelo všeč. Predstavitvijo današnje knjige pa se za nekaj trenutkov vračamo v čas Napoleona. Poskušala vas bom namreč navdušiti za knjigo Pasja grofica, ki jo je napisal Boris A. Novak. Roman govori o Idričanki Evi Emiliji Ceciliji Kraus, ki je bila po očetu Nemka, po materi pa Slovenka. Že od malega je sanjala, da bo postala najboljša prijateljica Napoleona. No, zaradi revščine jo mati, da urejo na Dunaj in na plesu Schönbrunnu spozna Napoleona. Potem se seveda marsikaj vmes dogaja, tudi srečala sta se, spoznala sta se in tako zelo jo je navdušil, da jo je vzel s seboj v Pariz. No in takrat ga preoblečena v moškega poročnika Emila Krausa spremlja na vseh vojaških pohodih. Ko je bil ranjen v nogo, ga je rešila amputacija z naravnimi zelišči in skuto, kot so to delale babice na Slovenskem. Seveda se v tem romanu dogaja med njima še marsikaj. Bila sta zaljubljena drug v drugega, šlo je za izjemno zgodbo, zato vam res priporočam, da jo preberete in
pravijo, oziroma tudi avtor, torej Boris A. Novak, je rekel, da je Emilija Kraus resnična oseba, da je bila res rojena v Idriji, da je Napoleon čisto zares naročil slavnemu slikarju Lampju portret Eve Emilije Cecilije Kraus v podobi Venere, da je slika še danes shranjena v muzeju v Idriji in da so dogodki Napoleonovega osvajanja resnični. Zgodba, ki jo je v tej knjigi predstavil, pa je seveda izmišljena. Predlagam vam, da pobrskate na knjižnih policah ali v knjigarni ali v knjižnici in knjigo preberete. Prepričana sem, da jo boste prebrali na mah. Pa tudi današnje nagradno vprašanje je seveda povezano s to knjigo, s knjigo Borisa A. Novaka. In sicer vas sprašujemo, o kateri zgodovinski osebnosti govori avtor v tej knjigi, v tem romanu. Odgovor napišite na dopisnico in jo pošljite na naslov televizije Vaš kanal pod Bevškova 12 8000 Novo mesto s pripisom za oddajo Moja slovenščina 6 in sicer do 17. decembra letos. Tisti, ki bo knjigo prejel, ki bo torej izžreban, pa bo izvedel za to seveda prek osebne pošte, objavljeno pa bo njegovo ime tudi v časopisu Vaš mesečnik, pa tudi na video straneh vašega kanala in tudi na spletni strani naše televizije, torej televizije Vaš kanal. In preostal nam je še naš zaključni biserček. Glede na to, da se približujemo koncu tega koledarskega leta, sem si izbrala misel povezano s cilji. Če nimate svojih ciljev, boste vedno delali za cilje drugih ljudi, je dejal Brian Tracy in to še kako drži. Zato si zdaj na prelomu, lahko rečemo, nekega časa, ko prihajamo v novo obdobje, le zapišite cilje, naj bodo ti cilji samo vaši, naj bodo iskreni, naj bodo dosegljivi, potem pa vse delajte za to, da jih boste tudi dosegli. Jaz pa vam želim do našega naslednjega snidenja vse dobro in lepo.